vsi kupujemo, ali pa si vsaj želimo, naravno, organsko, ekološko, kaj to sploh pomeni? To boste izvedeli danes. Spraševali se bomo tudi, katere so tista super živila, ki nam pomagajo ohranjati zdravje in dobro počutje, in pa o tem, kako se nam v življenju vedno nekam kam mudi. Peter Amaleti zaupa kaj več. Hvaležno pozdravljeni, ne glede na to, kaj kupujemo, ali je hrana, ali so prehranska dopolnila, ki so zdaj dostopna, res že praktično povsod, če na pošti jih dobiš, ne glede na to, pojavljajo se neki izrazi bio, naravno, eko, domače, GSO free, vegansko, vegetarijansko, skratka, kup izrazov, za katere imamo občutek, da vemo, kaj pomenijo, ampak v bistvu ne vemo, kaj pomenijo in ni nam jasno, kako na neki kremi, ki jo kupimo, piše naravno, pa ugotovimo, da ni naravno. Zakaj piše 100% naravno, če pol ni naravno? Pa kaj pomeni organsko, pa kaj pomeni bio in kakšna je razlika med eko, bio in pa naravno ali pa naravno in domače? Vse to bomo danes razjasnili enkrat za vselej in potem s komerkoli se boste pogovarjali, jih boste lahko popravljali. Ne, ne, jaz sem gledal Klepet ob kavi. To je takole, takole, takole. In povem vam, da tukaj je res v Sloveniji nasploh še ogromno, ogromno zmede. In ta zmeda je seveda nastala, ker je toliko vsega. Rabimo se malce izobraževati. In recimo pri prehranskih dopolnilih pa sploh. In Klepet ob kavi priporoča zgolj izdelke, ki so preverjeni, certificirani, takšni kot morajo biti. In da je temu res tako, kdo se s tem ukvarja, strokovnjaki. Tisti, ki spremljajo zakone, tisti, ki spremljajo in imajo vse informacije, kako in kaj. In za Klepet ob kavi, da lahko Klepet ob kavi priporoča nek izdelek, je to Maja Grešak, ki je danes v naši družbi. Lepo pozdravljena, dobrodošla, Maja. Lepo pozdravljeni. Zdaj pa pisala zvezek in zapisati stvari, a ne? Ja, je bilo najbolje. Za začetek, tudi, ko gremo v trgovino, kar ne bova govorili samo o prehranskih dopolnilih, piše recimo domači keksi, a ne? Ali pa pišejo pač keksi in je zraven nekje napisano naravno, a ne? Mogoče za začetek, da bi nam razložila, kakaj je razlika med naravno in domače. Ti izrazi, ki se pojavljajo na vseh teh izdelkih ali prehranskih dopolnilih ali hrani, so zelo, rekla, nekaj malo bolj za razumeti mogoče kompleksnejši pojem, je v zadju tudi zakonodaja mogoče ni najboljš napisano oziroma ne more biti tako strogo določeno. No? Tako da domače, naravno je seveda se da ločiti, ampak da bi pa to bile nekaj v zadju, neke definicije pa ni. Domače rečemo bolj mogoče posplošujemo kot, bolj kot slovensko, naravno je pa res, da iz popolnoma mogoče naravnih sestavin, da bi se to reklo. S tem, da tudi nekateri že naravno pojmujejo tudi še, če so kakšna, da so te naravne sestavine pa bile obdelane, ne, ali dehidrirane, sušene, ali celo kakšni izvlečki, tudi načeloma se smatrajo kot naravni. Se pravi, kar nekaj takih in drugačnih zadev. V ozadju imava tale čudovit list za zvezdic. Srečujemo ga kar precej pogosto, tudi na vseh prehranskih dopolnilih Klepeta ob kavi, ki jih priporoča Klepet ob kavi. Kaj pravzaprav pomeni to? Ja, to je ta list ponazarja certificiran ekološki izdelek. In sicer ta list je izhaja iz evropskih certificijskega organa, tako da v bistvu bi lahko tudi kak drug simbol bil, pa bi pomenil ekološki izdelek, ampak ta je okay, ekološki iz evropskega. Pod evropskim nadzorom, ali kaj. In je fajn, da ga iščemo, ne? Vsekakor fino, pomeni pa se pravi ekološko, bio, eko, organik, organsko je zelo slab izraz mogoče za te izdelke, no.
je pa to sopomenke so same. Ne? To so sopomenke, se pravi, kadar nekje, ker meni se je že zgodilo, a ne, da me je nekdo ustavil, pa mi je rekel, Jasmina, a ti ješ B kompleks pa C vitamin? Ja. Pa rečem, ja, seveda, mislim, jaz imam stresno življenje, veliko obveznosti, seveda, da ga jem. Ne? Aha, kakšnega pa imaš? A imaš naravnega? Uh-huh. Pa jaz ko, ja, imam eko. Pa mi reče, aha, se pravi je bio, a ne? Ja. In pa jaz ko, ja, ja, eko bio, a ne? A ja, ampak, a je organski? Pa jaz ko, ja, veš, da je organski, še sem ti že povedala, da je eko bio organski, ne? In zaradi tega je tudi piše eko bio organski, ampak to je eno in isto. To je eno in isto, tako. Organski je po mojem, oziroma pač po mnenju večjih prišlo iz angleškega izraza organika. Ne? Uh-huh. In zato organski v slovenščini kot tak organski pomeni čist nekaj drugega. Ne? Organski se bolj smatra bolj kot naravni, ne? Se pravi, da ni sintetični, eko, bio pa vemo, no, je pa pač to. Ne? Se pravi, v Sloveniji bi mogli potem bolj uporabljati izraz ekološko? Pravilen izraz je vsekakor ekološko. Ja. Ekološko, eko. Ne. Ekološko, eko. Kaj pa bio? Bio sicer se zelo tudi uporablja, ampak ta izraz pa izhaja bolj iz teh germanskih držav. Aha, aha. Ja, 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 ja. Se pravi, da v Nemčiji tako srečujemo tako, Nemčija, bolj... Avstrija imajo bolj, mislim, da je prav zdaj nisem kak točni izraz, ampak tam je veliko bolj uporabljen uporablja ta bio. Se biološko. Ja. Se pravi, eko, bio, organsko, organik je enolončen za vse v en koša, ne? Se pravi, to je to. In da lahko na prehranskem dopolnilu, tudi na teh, ki jih priporoča Klepet ob kavi in ki si jih ti požegnala, da piše ekološko, organsko, bio, kaj to pomeni v bistvu? Ja, osnova vseh teh ekološko, bio, organik, no, bi jaz rekla, izdelkov, je se pravi neka surovina, ki kot surovino pa dobimo iz nekega naravnega okolja, ne, se pravi kot neko kmetijstvo, ki mora biti ekološko. Se pravi, že osnova je ta ekološko kmetijstvo, popolnoma brez pesticidov, brez teh nenaravnih fitofarmacevtskih sredstev. Izpostavljeni so seveda tem rednim kontrolam. In potem na podlagi teh nekdo, ki pač želi lansirati izdelek, se odloči za ta tip surovine, se pravi ekološke surovine, ki jo potem da v izdelek in potem je tudi izdelek lahko ekološki, ki pa se zopet mora certificirati. Se pravi, prve, če bi najbolj posprošil pa najbolj preprosto povedal, je to res osnove, da v izdelkih ni pesticidov, a ne? Ostanki pesticidov in teh gnojil in vsega tega. Po domač povedan bi lahko rekla, če piše gor, da je eko, bio, organsko, organik, pomeni, da ne vsebuje nobene une kemije, s katero špricajo stvari vse poprek. Evo, super, super povedano. Ja. Okay. Ja. Ok, odlično. Če se ustavimo recimo na prehranskih dopolnilih, jaz imam eno sintetično prehransko dopolnilo, okay. ki se ne prodaja v Sloveniji, zaradi tega, ker ne želim pljuvati po drugih, seveda, a ne? Po komarkoli. Sintetično je pa v bistvu mal kontra, ne? Pa pomeni, da nima nič, kar je nekje živelo. Tako, to je po nekem kemijskem izrazu bi rekla anorgansko, ne? In ponovat so to vitamini, minerali v anorganski obliki, se pravi neki kemijski, sintetični obliki. Ne? In to je v bistvu to, ja, pomeni. In tako prehransko dopolnilo ne more biti ekološko. Lahko ti v ekološke dodaš zaradi neke stabilnosti ali trajnosti izdelka dodaš kakšno določeno snov, no, kot nek antioksidante. Konzervansi, pač so določene stvari, zdaj kaj točno je dovoljeno, mogoče se ne bi spuščale. Ali pa anorgansko, recimo tudi kot sol lahko dodaš, ne, pa je še vedno ekološko živilo. Zdaj, če pa dodajaš kot neke anorganske vitamine, minerale, to pa ne more pa potem več biti. Ampak problem je v tem, da na ekološkem izdelku
piše eko, bio, organsko, ja, a ne? Ja. Se pravi, je poudarjeno, a ne? Kot tukaj organik, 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 eko, bio in tako naprej, a ne? Medtem ko na sintetičnem izdelku pa nič ne piše, da je ja, sintetično, oziroma lahko da celo piše naravno. Kakšna snov, ki je notri, a ne? Ja, recimo lahko je, ja, če je skupno kot neko sintetično oziroma mešano, če tako rečemo, prehransko dopolnilo, bi lahko pisala, ja, da vsebuje, ne vem, nek naravni izvleček, poleg je pa dodan sintetični vitamin, sintetični minerali in tak naprej, ne? Lahko je kombinacija. Strokovnjaki, ki so bili gosti v naši oddaji Klepet ob kavi, preden greva na vse ostale oznake, so veliko krat povedali, da sintetični vitamini, minerali dejansko imajo, so bolj močni, a ne? Vse tako je prikazano, da imajo več nekih enot. Medtem ko bio, organski, ekološki izdelki imajo nižje enote. In pri sintetičnih izdelkih, kljub temu, da ima višjo vrednost nekih snovi, višjo količino vitaminov in mineralov, se pa jih bistveno manj tudi absorbira potem kasneje. Kakšen je tvoj pogled na tukaj, glede na to, da se vsak dan ukvarjaš s tem? Ja, jaz se tudi že pri samem razvoju, recimo nekega prehranskega dopolnila srečujem in smo tudi nedolgo nazaj imeli te polemike, ne? Ker v bistvu si v precepu, marsikdaj ne moreš pa vse ne zadostiti z naravnimi sredstvi, zelo visok ta to PDV, no, RDA, no, po angleško. In v bistvu imaš se srečo s tem problemom. Ampak kljub vsemu, moj pogled je še vedno in če dalje več tudi proizvajalcev, doboviteljev stremi k temu, da je vse bolj naravno. Zato, ker kljub vsemu se več absorbira, mogoče potrebuješ manj, ni pa zdaj točno definirano, pa le ni, ne, kar vemo v kemijski obliki, imaš točno definirano do miligrama, koliko in vedno zagotovljeno standardizirano, kar mogoče pri naravni obliki ni vedno nujno. Je, lahko pa je, tudi je. Ne? Se pravi, kmečko logiko je treba vključiti, pa nam bo hitro jasno. Bi bilo najbolje, ja, taki zadevi. Tako, Klepet ob kavi priporoča prehranska dopolnila, ki so tudi primerna za vegetarijance, za vegane in je tudi označeno temu tako, kaj to dejansko pomeni v realnem svetu. Se pravi, obstajajo več... več oznak te vegansko, vegetarijansko in v večini primerov so to neka združenja, organizacije, ki v bistvu delajo na teh certifikatih ali pa na teh oznakah. In praktično to nimaš samo enega, ne? To se pač vegansko vemo, kaj pomeni, se pravi popolnoma brez živalskih sestavin, tudi med potem ne spada tu, ne? Vegetarijansko imaš pa potem več možnosti, ali ovo, vegetarijanstvo, lakto, vegetarijanstvo, odvisno, ne, kaj, česa ne uživajo. Oznake, ki jih srečujemo, so tudi pri živilih, ne samo prehranskih dopolnilih, so pa tudi GSO free. Ja. Kaj ta GSO, genetsko spremenjeni organizmi so to? Ja, ne? Ja. Kaj to pravzaprav pomeni? Ja, to v bistvu pomeni, da se pravi brez genetsko spremenjenih organizmov, da je določen izdelek. Prav tako je ta primer, ki smo ga videli, v bistvu oznaka slovenskega združenja, no, kaj bi rekla, organizacije, ki je dala ta označbo ven. Se pravi, ni tukaj v teh izdelku, ki je označen z GSO free, ni nobenih posegov bilo z gensko spremenjenimi organizmi na samih surovinah in tako naprej. Ne. Odlično. Kar se tiče ekološko, organsko, biološko, katerikoli izraz že uporabljate, kar se tiče prehranskih dopolnil, kar se tiče prehrane, pripravili smo vam en posnetek, dajte si ga pogledati. V idealnem svetu bi ljudje vsak dan jedli doma pripravljeno hrano iz vrta, samo iz svežih sestavin, domačih, lokalno pridelanih vrst zelenjave, sadja, žit. A realnost je daleč od tega. Živimo v stresnem svetu in ravno ta stres izčrpava vitamine in minerale z naših celic. Neekološko vzgojena hrana vsebuje ostanke pesticidov, fungicidov, herbicidov. Ribe imajo presežke težkih kovin, kar dobesedno uničuje naše celice, prav tako telesu škoduje zelenjava in sadje, ki ga oberejo nedozorenega.
Sodobna pridelava hrane in način življenja pogosto vodita v telesno vitaminsko-mineralni primanjkljaj. Hrana vsebuje bistveno manj mineralov in vitaminov kot včasih. Razlogov je nešteto, tudi intenzivno kmetijstvo, ki želi, da vse zraste hitro in privlačno na oko. Potem je tukaj še način življenja, slaba absorpcija hranil, hitra prehrana, hitro prehranjevanje, jemanje zdravil in podobno. In ljudje posežejo po prehranskih dopolnilih. Zdaj so na voljo že v supermarketih, na pošti. Vedno več ljudi kupuje prehranska dopolnila, medtem ko se ne zavedajo, da je velika večina sintetičnih. Novi dokazi kažejo, da nenaravne oblike vitaminov in mineralov naredijo več škode kot koristi. Sintetičnih vitaminov in mineralov naše telo ne more uporabiti na naraven način. Klepet ob kavi vam priporoča minerale in vitamine organskega izvora z vsemi certifikati. Poudarjamo organskega izvora, ne nasedajte zgolj napisom naravno, kajti če vsebuje zgolj 3% naravnih surovin, bo že pisalo naravno. Klepet ob kavi priporoča zgolj preverjanja, zaupanja vredna prehranska dopolnila. Takole, torej, to je tisto, kar je seveda pomembno, čemu sledimo. In Maja, ko grem pa v trgovino, takrat pa iščem Demeter. Demeter, super. Ja, takrat pa iščem ta oranžni simbol Demeter. Ja. Nam bi razložila, zakaj. Ja. Demeter je pa še kot neka nadgradnja ekološko bio, se pravi, poleg vsega tega, kar smo prej navedli, sledi še biodinamični pridelave kmetovanju. Ta ustanovitelj kot te biodinamike je Rudolf Steiner. In v bistvu ja, so še neke zakonitosti, kozmične zakonitosti, točno določeni preparati za določeno težavo mogoče, ki se srečujejo kmetovalci, ampak vsi ti preparati so zopet naravni in dovoljeni v ekološkem kmetijstvu. Ne? Kar je seveda zelo pomembno, da upoštevamo. Tako, in zopet gensko nespremenjeni organizmi, ki veljajo pač brez gensko spremenjenih organizmov, ki veljajo isto pri ekoloških izdelkih. Pri hrani, glede na to, da se ukvarjaš s tem, veš, kakšne ukane, trike uporabljajo trgovci, prodajalci in tako naprej, sama tudi gledaš, da je Demeter, ne? Pri hrani. Ja, seveda, mislim, če se le da, sicer vsega tega ni, ne? Vsako hrano nimaš Demeter, ampak če se da, seveda. Še nekaj je oznak, ki smo jih danes pripravili, zato da se bomo naučili in ugotovili, kaj dejansko pomenijo, katere so te, dajmo pogledati. Aha, kar nekaj jih še imamo in jih srečujemo. Se pravi, ta USDA organik, kaj pa to pomeni, ta na sredini? To so v bistvu večinoma tukaj so vse po, bom rekla, so pomenke temu zelenemu listku. Ne? Ko smo rekli, zeleni listek je evropski, tam vidimo zgoraj desno. Avstralski, ameriški. Evo, ja, zgoraj desno mislim, da je angleški, ta USD je ameriški. Čist na sredini kanadski verjetno. Ja, ja. Potem neki ruski tudi. Potem so eni označbe, so tudi, ko so kmetje v tej... v preusmeritvi, se pravi, da eno obdobje traja, da pridejo sploh do ekološkega certifikata. No, tudi to je recimo zanimiv, to desno od tega listka je ta naš nacionalni... bio piše gor, ne? Tako, piše bio, ja, ampak je naš slovenski, v bistvu slovenska oznaka certifikata, ki pa je zelo mogoče nepoznana. Ne? Kaj pa ta biodar na koncu, ta je trdeč? Tako, to je pa tudi slovenski, je pa zopet vse zakonitosti tega ekološkega kmetovanja, s tem, da upošteva še neke dodatne stvari, ki jih zagovarja oziroma postavljajo ekološko združenje slovenskih kmetov, nekaj v tem stilu. No? Najlepša hvala, Maja, da si nam zaupala vse to. Nam je v čast in hvaležni smo, da sodeluješ z nami, da preverješ vse te stvari, kajti tisto, kar je nam pomembno, je zaupanje gledalcev in seveda, da tudi izobražujemo in da so tukaj ta prave stvari, tiste, ko morajo biti. Tako da najlepša hvala za tvoje znanje, vem, da je tukaj ogromno truda vloženega in to ni ena stvar, ki se enkrat naučiš, ja. Skoraj se nekaj spreminja. Ne? Točno to, to je pa največji problem večino. Moraš spremljati v bistvu vso to regulativo. Ne? In konc koncev v zakonodaji strani živilstva in to ekološko, če si pač tudi to usmerjena. Ne?
Najlepša hvala, Maja, da si del naše ekipe Klepeta ob kavi. Najlepša hvala. Evo, in Maja je tista, ki tudi požegna vse te stvari. Zdaj ste jo spoznali in zdaj ste se tudi sami naučili, da je pomembno, kar je pomembno. In to je pomembno, da vemo, kaj jemo in kaj vnašamo vase. Ali je to paprika, ali pa je to prehransko dopolnilo. In moj najljubši krem de la krem smetanov izbor je absolutno mega ena, ki vsebuje 18 super živil in pa tudi medicinske gobe. Vse iz kontrolirane ekološke pridelave. In tale je moj najljubši. Tale je moj najljubši, ker je primeren za vse in res krasno deluje. Takole, še kakšno stvar najdete na www.klepetobkavi.si. Sicer pa, če nimate dostopa do interneta, so seveda na voljo tudi naše svetovalke na 02 6200 230, ki z vami delijo zapiske iz oddaje. Se pravi, če ste slišali kakšno stvar, ki vas zanima, ali pa bi jo radi slišali še enkrat, veste, kam lahko torej pokličete, na 02 6200 230, na spletni strani pa pogledate še kakšno minulo oddajo. Naj vam bo svetle. Ja, vsi doma vrta, da bi se lahko zagotovili res, da vemo, da je hrana, ki jo uživamo, res bogata, se bo tudi potrebno hranili.